Zdravo! Si želiš postati bolj aktiven v svojem kraju? Ob tem pa dobiš še kakšno super nagrado, ki si jo izbereš kar sam. Naj ti predstavim novo super aplikacijo za mlade Nagradi se. Nagradi se je spletna aplikacija, ki te spodbuja, da svoj prosti čas preživljaš aktivno in koristno. Ob tem pridobivaš točke, ki jih lahko zamenjaš za super nagrade. S sodelovanjem pa poleg nagrade pridobiš še mnogo več. Prinaša ti nove izkušnje, ki ti bodo pomagale pri izbiri šole ali načrtovanju kariere. Dobiš nova znanja, obogatiš svoj življenjepis in postaneš vaba za delodajalce. Izstopiš iz cone udobja in tako ukrepiš svojo samozavest, izboljša svoje veščine na različnih področjih, spoznaš nove ljudi in konec koncev tudi sebe. Poleg tega pa ti izbereš, kaj boš počel oziroma počela, s kom ter kdaj, lahko pa tudi prenehaš, če ugotoviš, da to pač ni zate. No, zdaj pa da vidimo, kako do nagrad in do novih izzivov. Na spletni aplikaciji Nagradi se ustvariš račun in že lahko začneš z nabiranjem točk. Posamezno aktivnost vpišeš v moj račun v eno izmed petih kategorij, kamor misliš, da spada. Izbiraš lahko med aktiven občan, moj projekt, moja zanimanja, omrežen občan in megafon. Potrjene točke lahko kadarkoli zamenjaš za nagrado. Ampak ne pozabi preveriti pri nagradi, ki si jo želiš, koliko točk in iz katerih področij potrebuješ. To je vse, zdaj pa skok v nove izzive. Preveri novo spletno aplikacijo Nagradi se in naj se zabava začne.